Takle v novem mestu smo pozdravljeni, evo ga ste tole ladjo, sem zdajle pršel. Tule pred nami v spredi je naš gasilski avto, rekli so, da ga odpel, prosim, pa poskrb za mesto. Odpelat ga moramo v bistvu skoraj na drugo stran mape, tako da. Jaz sem kar za to, da mi tole začnemo, o, sem laufa lepo, ne? Samo je. To je dobra mašina. O, wow! To je dobro, to je dobro. Fino, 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 fino. Gremo! To gre 104 km na uro! Človek! O, what? Ko sem že klic dobil? Ok, gremo, gremo. Mi pa malo hitreje, no, ej, mudi se. Človek, na mapi so mi označili kamornico, rekli, da je komen, da je bila nesreča ali nekaj tega. Glavnem, ni mi jasno, res neko se dogaja. Tako da gremo pogledat, no, brzina, brzina, ajde, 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 v 11. gremo. 12. O, 12. je tista pol, ko res potegne. Tule gremo. Ajde, gaz, beži, jaz se mi ne bi mogli tati umikati iz ceste. Na koncu sem še tako zaletil jih, pa me bojo bremzal. Opa! A, tukaj smo, bili smo, bili smo, bili smo, nesreča je bila, nesreča je bila, nesreča je bila, že gremo, že gremo, že gremo. A, malo sem sfalil, se pravi, čujem, novo sem tukaj, se zgodi. O, Jozus, Jozus! Ko se je naredil? Ko je bilo? Ko je bilo? Ej. Wow, wow, wow. Ok, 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 ok. Takle, tole bomo lepo postavili. Da, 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 evo ga. Zdaj moramo mi človeka ven rešiti. Ajde, gremo, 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 kako, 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 evo ga. Spread object. Ja, ni tako, da moram jaz to narazno dobiti. Aha, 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 aha. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Dobili smo dol to, dobili smo dol to. Človek, a ste v redu? A ste v redu, še tete vrate, še tete vrate. Dej, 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 off, no, off, no, off, hater. Ljudi imamo noter, ko imate kjer ga vzadi? Ne. Nimate, dobre, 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 dobre. A ste v redu, gospod? A ste v redu? Ej. Gospod, dejte, malče počakajte, malče počakajte. Pomoč je tukaj, pomoč je tukaj. Haka, ne bom povedal, ampak pomoč je tukaj, brez skrbi, ne delam prvi dan tukaj, ne, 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 ne. Evo ga, gremo naprej, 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 naprej. To moramo zažagat tudi, ajde, ajde, dej, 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 hiter, no, človek je noter, probleme ima. Hiter, gremo, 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 gremo. Tak, to, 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 kar zažagi, dej, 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 dej. Ajde, ajde, ajde. O, boha, zdaj to vse, vse te muste. Resno? Ok, evo ga. To še na tete strani, tale most. Še na tete li strani nam je ostalo, tole sta še zadnja dva mosta, ko jih moramo še mi pol zarezat, ne. Evo ga, ok, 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 ok. Evo ga, lejte, to, to streha je dol, to je to, gremo naslednjo, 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 gremo rešit ga, moramo rešit ga, moramo rešit ga, moramo. Evo ga, človek je bil rešen, zatole smo dobili Jurija plačanga, tako da tole bom rekel, da je kar v redu, jaz bom zdaj tole umaknil,
Evo ga, lahko grejte lepo naprej, tole bom jaz vse omaknil, vse pospravil, da ne boste imeli vi problemov, se boste lahko lepo okoli pelali, brez skrbi. Takle. Evo ga, tole bom jaz vse omaknil, ja. Tole vam še lahko omaknem, tole pa, žal, boste pa mogli počakati, no, da pridejo drugi, evo ga, okej. Tole bomo zdaj zaprli, sireno lahko ugasnemo. Takle, ej! Uspešna akcija, bi jaz rekel. Jaz bi rekel, da je bila tole kar uspešna akcija. Takle, tudi avto so prišli od strani. Tako da je šlo vse lepo, brez problema. Mi smo tole lepo upravili, tole je bilo super zdaj, ej. Mislim, da je res, da ta akcija zdaj je rešila življenje. Tako da tole kar, tole bi bilo fajn, če mi tole nazaj beremo. Nisem si mislil, da vam že ta prvi dan dobil pač delo za delati, ne. Ampak dobro je, pač se zgodi, ne. Fajn bi bilo, če bi te fizike dejansko bile v farmingu, no, da ko se zaletiš, puf, da ti zmoči, ali pa da bi lahko ti dejansko bilo. Ampak to, kar so dodali s tem minute, to je beta verzija, Firetruck beta verzija. Oziroma Rescue Team beta verzija, ali nekaj tajega, nekaj na ta način. V glavnem, tole je eden izmed boljših stvari, ko so jih dali noter. Definitivno, definitivno. 30 je tule, ej, kam? Kam tule? Imamo 30 omejitev. Smeri živce, lepo tule desno. Rekli so, da pri trgovini me še čaka par zadev, ko jih imam polje za urihtat. Jaz bom lepo tule parkiral tule. Evo ga. Tukaj so rekli, da moram pustiti zrambal. Tako da jaz bom tole lepo tule kar parkiral. Ti čakaj tukaj. Evo ga, če bo še kaj, me bojo tak poklicali, ni nobenih problemov. Jaz pa, če imam prav, imam tule, aha, tele za tele, tale šlauh moram tja pelati, ja. Evo ga, bo šlo, bo. Normalno, lejte to, šlauh, ja. Priprave mora biti za ogenj tudi, ne. Tole je za ogenj, zdaj čudno mi je, da nimajo tudi kaj tajega za cestni promet pa vse te zadeve, no, ampak v redu. V redu gre, v redu, v redu. Tole bomo mi nazaj pelali. To je bila taka hitra predstavitev, kako se stvari odvijajo. Če ste to našli uporabno, če si hočete to dol potegniti, link bo v opisu. Če ste v tem uživali, kar upam, da ste, upam, da si niste pozabili naročiti, upam, da niste pozabili lajkati. In ja, to je naša nova zdevica. Se vidimo na naslednjem videu. Adijo!